Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Live. Danes je z mano Mateja Grajzer, ki je trenutno pripeljala v Slovenijo Groove, ki že pridobiva prve navdušence po Sloveniji. Mateja, tvoja zgodba pa se pravzaprav ni pričela z Groovom, ampak z drugimi plesnimi zvrstmi, tako da bi z veseljem slišali, kakšna je tvoja plesna zgodba. Po mojem, tako kot pri vseh, se je plesna zgodba začela verjetno še preden smo shodili. Jaz to trdno verjamem, da nam je gibanje kakršnokoli položeno v zibko in smo vsi po srcu, duši, naravi in še čemu plesalci oziroma gibalci. Tako da jaz sem tudi že plesala od nekdaj najbrž že na karkoli se je dal. Sem pa že od malih nog vedela, da v bistvu iščem nek ples v paru. In sem dala čez vse od latinsko-ameriških, standardnih, salse, tanga, kot majhna tudi balet, pol kasneje sem šla na afriške plese, na orientalske plese. Vse me je zmer zanimalo, vse me je bilo zmer ful dobro, ampak nič ni bilo več tista ta prava stvar. Dokler nisem potem po nekem takem čisto srečnem naključju naletela na swing. Meni je bila sicer swing muzika vedno zelo všeč, moda. Jaz bi se skozi oblačila tam 20-30 prejšnjega stoletja. No in potem sem enkrat pred leti naletela na enega otroškega prijatelja, ki mi je povedal, da pleše swing in mi je v bistvu tudi najdel takoj naslednji dan po najini kavici prvi plesni tečaj swinga. Takrat je bil to 6 count, naredila sem celo en cel tečaj 2 mesecev. In sem rekla, že tle smo pa že bližji tisti D stvari. Pol je bilo še 2 meseca Lindy Hopa, pol je bilo poletje. Takrat vmes je prišel še blues, pa še enih par takih stvari. Na kar je prišla Balboa, ki mi je najprej bila tako, ne, jaz pa tega ne bom plesala. Ne, meni pa to, kar neko skakanje mi je bilo, tako kar neko poskakovalstvo, tako, ne, meni pa to ni všeč. Dokler ni potem proti koncu tistega poletja takratni učitelj, ki je učil Balboa, na Facebooku objavil en posnetek 2 francoskih učiteljev z enega tekmovanja in ona dva sta pa drsela, mislim, da bi res po ledu drsela po plesišču in plesala Balboa in sem tako tisto je to. Jaz bom to plesala in od naslednjega dneva naprej dejansko sem začela plesati Balboa in tam sem v bistvu pol najdla tisti ritem svojega srca, ne po mikrofonu, ampak sicer. Kje pa je potem prišla stična točka z Groovom? Groove je pa v bistvu prišel mene 2 leti nazaj, ko sem iskala po YouTubeu dejansko neko plesno vadbo, ki bi jo lahko delala doma, pa da ni zdaj skozi sam skakanje, pa nabijanje kolen in tega, ne. In naletim na Groove, Body Groove se imenuje to za doma. In je bilo sem tako, to je zame, jaz bom to delala. Sicer je potem minil še kakšen, ne vem, let pa pol v bistvu, ali kaj takega, do lanskega v bistvu, do lanske spomladi, ko sem se v bistvu po eni osebni downfall izkušnji pobirala nazaj na noge in je priplavalo to v momentu, ko sem se odločila, zdaj pa čas, da grem jaz nazaj med ljudi. Je to priplavalo nazaj in ne samo, da je Groove priplaval nazaj, priplavalo je z informacijo, kako postati voditelj te vadbe in je bilo, to čez en mesec, dobro, finance so, 5 minut pa sem imela vse zablokiran in čez en mesec sem šla v Berlin na izobraževanje in takrat šele prvič v bistvu ugotovila, kaj je to, kaj je Groove kot celostna plesna vadba in me je sam začaralo čist. Tako da so v bistvu zdaj nekaj med swingom pa groovom skozi. Učiš Groove in učiš še vedno tudi Balboa. Tako, ja. Kaj bi rekla, da so tiste mogoče stvari, ki so skupne obema v učenju teh plesov? Kaj so pa tiste res velike razlike, ki jih opaziš, ali v pristopu svojem, ali pa tudi kako se odzivajo tvoji tečajniki? Na splošno se mi zdi, da kot nek pedagog ali pa učitelj ali pa samo pač nek ljubitelj plesa, se mi zdi zelo fajn, da imaš čim večji spekter
vsaj osnovnega poznavanja različnih plesnih stilov, ker vsak plesni stil ima neke svoje, recimo temu, zakonitosti, neke svoje posebnosti, ki jih v drugih plesih ni. In če pa že hočeš nekomu res podajati neko tisto pravo ljubezen do plesa, no, tako jaz temu pravim, se mi pa zdi fajn, da imaš iz čim večjih plesnih stilov nekaj znanja, ker so razlike. Je širina in absolutno ti da lahko ful, ne. Je veliko podobnosti, ne vem, plesna disciplina, ritem, karkoli, ne. Medtem ko ima pa vsak ples potem neke svoje v odnosu do glasbe, muzikalnosti, do partnerja, tudi do pač tiste plesne scene, ki pač jo imamo v Sloveniji. To sta dva različna stila, ki jih učiš. Kako pa izgleda neka tvoja plesna rutina? Kako se pripravljaš na tečaje? Ker spet, to sta dva precej različna med sabo, in verjetno vsak zahteva neko svojo pripravo. Ja, vsekakor. Pač pri swingu je to, oziroma pri balboji, to je še zmeraj pač ples s partnerjem. Tako da tukaj je absolutno potreben trening s tvojim plesnim učiteljem, součiteljem. Tako da, tle imava pač dva za usklajevati urnike. Tukaj je malo več pravilnih stvari, je neka struktura, čeprav je pač vse zelo svobodno. Swing je sploh tak zelo svoboden ples. Medtem, ko pri groovu je pa sploh v bistvu na poudarku sama svoboda. Groove je pač plesna vadba, ampak je zelo različna od vseh tradicionalnih plesnih vadb, potem, da nikoli ne moš narediti nič narobe. Mene je bila to stav, ki me je najbolj očaral. Ni to freestyle plesna vadba. Enostavno kot vaditelj pokažeš svojim učencem 2 do 3 plesne korake, gibe, ki se bodo znotraj enega komada izmenjavali. Kaj pa potem vsak naredi nad tem, čisto osnovnim korakom, leva, desna, kamorkoli, je pa potem na stvari vsakega posameznika, kako se bo gibal, ali bo šel levo, bo šel desno, dol, gor, okrog sebe, kako bo izkoristil prostor okrog sebe, je bistveno drugače, kot pri teh malo bolj tradicionalnih plesnih zvrsteh. Oba dva plesa sta ti zelo blizu. Ja. Zdaj, a imaš kater plesni gib, ki je recimo res tak tvoj, ki ga mogoče dejansko uporabljaš celo pri obeh dveh plesih? Štoravost. Meni zmeraj kaj odleti dol iz glave, očala, rožice v laseh, iz oblekic, spovsod mi zmeraj nekaj dol leti. To bi skoraj bil lahko moj značilni znak. Drugače pa zelo se rada igram z muzikalnostjo. Poudarjam kakšne take daljše gibe, upočasnjene gibe in to v bistvu pri obeh plesih. Ker povsod je fajn, da poslušaš muziko, da probaš nekako se povezati z glasbo in kakšne ti momente, pač nekaj poudariti. Jaz s tem zelo rada igram pri vseh plesih, ker mi je prav. Kje pa najdeš inspiracijo? Ponovno verjetno dve različne stvari, ali je inspiracija za to gibanje izhaja iz istih? Ne, v bistvu so iz istega vira, če rečemo temu YouTube. Zelo veliko gledam in naše plesalce in tuje, kar se swinga tiče. Lahko kar po imenu spomnim. Ja, seveda, logično. Mislim, da gledalci, da bojo sami še potem lahko malo po YouTubeu. Mene itak v Balbo v bistvu me je vpeljal Gašper Horvat, on sicer zdaj živi že na Švedskem, ampak on je nek tak začetnik te Balboje, ko jo zdaj v Sloveniji poznamo. Jo je tudi najbolj vpeljal, tako da najprej sem se pri njemu učila, potem sta pa Katja Završnik pa Nejc Zupan. Z Nejcem sem tudi nekaj let skupaj učila. On me je zelo tako uspel postaviti na svoje noge, da sem si upala sploh kaj sama začeti delati, ne samo kot mala miškica. Potem je veliko tujih učiteljev, ki jih redno spremljam po YouTubu, njihove nastope ali pa samo teachers presentations, ki jih imajo na kakšnih festivalih, ker tam lahko pobereš ogromno ene inspiracije, kako boš pa ti nek gib nekam zapeljal ali pa kako ga boš na podoben, ampak le malo drugačen način naredil.
naredil svojega dejansko. Ja, tako. Blazno rada gledam Nel Sherry pa Adama Spina, to sta ena dva Američana. Nasploh je v swingu, v glavnem so Američani, no. Pa Laura Kidd, pa Jeremy Oath, pa Bobby White, pa Kate Hedin recimo, pa Miki Fortaneske, pa Kelly. V momentu sem pozabila, kako se piše. Bomo preverili pa tudi. Miki pa Kelly. Če to napišeš, boš definitivno našel te prave stvari. Pa seveda ta Francoza, v katera sem se pač najbolj zaljubila, no, to sta pa NLM pa Bernard Cavassa. Ona dva v Toulouse učita, tam sem tudi večkrat na plesnih festivalih, pa pri njima sem se učila, tako res so huda inspiracija. Groove je pa v bistvu nova zadeva, zdaj bo šele koliko enih 10 let mogoče stara, jo je pa ustanovila Američanka, Misty Tripoli. Ona je bila dolga leta bodybuilderka v svetu športa cela, ja. In je ugotovila, da v bistvu se ljudje enostavno ne sprijaznemo samimi sebi v svoji lastni koži. Če si lahko še toliko popoln, imaš tiste 3 grame mogoče maščobe na sebi, glih zaradi zdravja, pa še vse niso zadovoljni. Ni bila ona zadovoljna, ona je bila recimo človek, ki je bila bulimična, čeprav je bila bodybuilderka. Trenirala je super modele, pa je ugotovila, da nihče res ni zadovoljen v svoji koži. In zaradi tega v bistvu osnovala vadbo, kjer se začneš imeti rad v svoji koži, točno takšen, ki si, en telo imaš in s tem telesom lahko samo ti delaš to, kar lahko ti delaš, ne moramo imeti dveh istih stvari delati in je prav, da smo drugačni, da smo različni in da se tako gibaš, kot se ti lahko gibaš in da začneš to ceniti in imeti rad. Tako da njih pač dnevno tako s YouTubeom spamam.